Samo je Ranko. O, živo žiga. Kje si rekorder med slovenskimi dvoživkami? Ej, jaz imam eno težavo. Jaz sem lani poleti, ko sem se potapljal z bombo, mi je bomba ušla. In bi rabil malo tvoje pomoči, ker bi jo račel letos stavhat. Ja, pismo, dej, pa najboljš, da skočiva zdaj na bazen, pa malo potrenirava, ne? Ja? Ja. The best. Zvena, najde. To je monoplavut, ki jo uporabljamo za tiste najglobje potope v prostem potapljanju. Medtem, ko v bazenu tekmujemo v metrih, ki jih pod vodo preplavamo z enim vdihom, pa časom, ki ga lahko v mirovanju preživimo pod vodo. Daj mi povej, kako lahko človek tok natrenira svoja pljuča. Ja, pljuča so same po sebi zelo fleksibilna, ne. Poleg tega pa večina ljudi ne pozna pravilnih tehnik dihanja in lahko že zelo osnovnimi vajami blazno povečaš svojo vitalno kapaciteto. Ti pa boj, da znaš tudi eno posebno tehniko, tako da lahko zelo, zelo, zelo napolniš svoja pljuča. Ja, to je ena posebna varianta goltanja zraka, pakiranja, s katero lahko ti dejansko povečaš pritisk v pljučih in na ta način spraviš v njih veliko več zraka, kot sicer. Je pa ta tehnika zelo nevarna. Ja? Ja. Zakaj? Zato, ker lahko pride do poškodb pljuč zaradi previsokega tlaka, parcialnega tlaka v njih. Recimo to, kar se že tebi zdaj kašla, ne? Glej, meni je jeklenka ušla na 20 metrih in sem v totalni paniki splavil ven. Ti pa se lahko potopiš do... 108 metrov. Toliko imaš rekord. To bom rekord. In si pod vodo lahko najdle... 8 minut pa 8 sekund. Predvsem je treba čez celoten potop kontrolirati stvari, da so zadeve varne, hkrati pa to počne zato, ker mi je všeč in ta občutek svobode, ko toneš proti morskemu dnu, je res fantastičen. Jaz te izzivam, da si 5 minut z enim vdihom pod vodo. Okay. In če ti uspe, če te nič ne bo zmotil, je to to. Nadaljujeva s treningom, če ne, bo šel pa ti stavhat mojo jeklenko. Ok, zmenim. Važi. Ej, dihaj, dihaj. Se vedel, da me bo inštruktora prej rešil. Ha, the best. Niti rata je samo, žal. Hvala za trening, ti pošljam koordinate, da boš ostavljati klenko, prav? Važe, zvedeno. Zakon. Hvala ti, lepo se majte. Enako.